Daleč, pač iskren moraš biti, če nočeš, kaj se. Ja, seveda. Tako da sem kom venmu ne rečem, kakšno vprašanje pa to. To mene ne zanima. Če kaj ne bom odgovorila, bom pač iskreno povedala. Posamezniki, ki vstopajo v naše življenje. Jaz se spomnim še tistih časov, ko je moja stara mama voditelju Dnevnika na koncu dneva rekla lahko noč, ker je on rekel lahko noč. Se mi zdi, da se sploh ne zavedamo, kako nekateri ljudje z nami živijo. In ena od teh, ki je vsak drug teden v naših dnevnih sobah, je tudi Petra Krčmar. Petra, dobro večer, dobrodošla, pozdravljena. Sodni dan si prinesla s sabo. Ja, toča je bila toča. Petra, se zavedaš, jaz na en način seveda ločem to dinamiko, ko si ti nekdo, ki nam podaja novice, pa na primer, ko te gledam zvečer v večerni oddaji, kjer si tudi bolj afektivna oziroma tudi imaš neko svoje mnenje, neko stališče, vztrajaš pri nečem. A se zavedaš, da vstopaš v naše domove in da preoblikuješ tudi naše poglede na določene teme, na določene vprašanja? A je to ena odgovornost? Ja, jaz mislim, Mark, da to je ena velika odgovornost, absolutno. Mimo tega ne moramo skozi vas naš poklic, pa če si novinar, voditelj, urednik, kdorkoli, nosiš ogromno odgovornost, težo, odločitev in tukaj mislim, da po vseh tih letih, ko sem v novinarstvu, mogoče, ker sem bila mlajša, je bilo to močkam bolj naivno, ampak zdaj pa točno veš, kakšno težo imaš in to je res velika odgovornost, ampak hkrati pa tudi veselje, da imaš to priložnost, da lahko to počneš in da se učiš ali pa na koncu priučiš te odgovornosti, da se zavedaš in v skladu s tem tudi ves čas delaš in kot voditelj in kot novinar in če imaš to v sebi, če se tega zavedaš, potem tudi morda drugače in bolje delaš, ne? Tako da ja, predvsej tega je in če se tega zavedaš, se da zelo lepo plut, bom rekla, med temi črmi odličnega novinarskega poklica. Ti si za 10 let v medijih, a ne, več ne? Več ne priznavam? Hvala ti. Ja, več ne priznavam, dobro. Okay. Ampak imela si pa to priložnost, če mogoče za eno minutko se dotakneva, ne vem, Matjaža zraven sebe. Ja. Se pravi, vendarle ste z enim temperamentom, jaz te zdaj gledam zvečer in se mi zdiš vrhunska v tem, kako vztrajaš ker je težko, ne? Politiki želijo biti všečni, želijo preslišati kakšno vprašanje in to. Kako si izoblikovala skozi teh 10 let ta svoj stil oziroma ta občutek, da si dovoliš? Mogoče v voditeljskem poklicu za ženske bistveno težje. Ko si mlajša, te vsi ocenjujejo, kako izgledaš, kako si videti, a si dovolj suha, nisi dovolj suha, ali ti mogoče kakšen las štrli ali pa ne, ali pa make-up ni pravi in tako naprej. In te v bistvu dvakrat bolj obsojajo lahko, če se ne strinjajo s tabo ali pa če še nisi toliko zaupanja vreden, da bi ti verjeli na vsako besedo, je parkrat težje kot potem, ko si starejši. Ko si starejši, neko kilometrino imaš, zaupanje si zgradiš in vsak ima nek svoj stil. Zdaj, recimo, če primerjam z Urošem, ne, Uroš je moški, majčkeno starejši od mene in ko je on bil malce bolj, pa ni bil agresiven, ampak je zahteval odgovore, tako kot je treba v voditeljskem poklicu, so mu hitro oprostili ali pa morda imel kakšno kritiko. Ko pride ženska in zahteva te odgovore in mogoče je malo tečna, ne, ali pa kakšen komentar dobiš, kaj pa ti toliko siliš, pa ne pustiš do konca, da odgovorijo in tako naprej, ampak enostavno trajalo je bistveno dlje kot pri moškem, recimo, da si zgradiš to, da sem zahtevna in ne agresivna. Zahtevna, ker se mi zdi prav. Politiki odgovorni na tistem mestu, ko sedijo, so prišli tja z nekimi odgovori, ki jih pač jaz želim dobiti iz njih. Tudi če oni ne želijo, jaz moram poskusiti 5-krat, 6-krat z istim vprašanjem, da ta odgovor dobim. Ker niso oni v službi, niso SP, niso del, niso v neki svojem svojstvu, ne? Ampak so v našem imenu, davkoplačevalci jih plačujejo in je prav, da povedo to, kar je pomembno za gledalke in gledalce, Slovenke in Slovence. Zato je potem stil vsakogar večkrat drugačen, kako pride do teh odgovorov, ampak jaz kar vztrajam, no? In zato mogoče sem komu tečna, ampak še vedno stojim za tem načinom dela. No, ampak tečna si takrat, kadar drezaš v našega. Ko pa v ne našega, ne, si pa čisto prava, bi mogla pa še malo bolj... Ja, ta prava naša. Jaz sem bila in leva in desna in leva. Skratka, kako mu ni všeč, sem pač od nekoga drugega nasprotnega, vaši, ta polarizacija v Sloveniji, naša folklora. Na koncu dneva je pomembno, da sama sebi odgovoriš, da je to pravzaprav pa tvoje. predvsem je pomembno pri moji profesiji, pa poklicu, kakorkoli rečeš, to, da si do vseh enak. Meni vsem, kdo je na vladi, meni vsem, kdo je na oblasti.
Jaz sem tam v svojstvu terjanja odgovora za vse ljudi, ki doma to poslušajo in gledajo. In zato sem jaz vedno na strani gledalca, ne pa neke politične opcije. Tako da je meni čisto vseeno, a je desna vlada, ali je leva vlada, ali pa se zamenja in tako naprej. Samo novinarstvo je to, da si do vseh enak. In tukaj ne govorim o neki objektivnosti, ker je ni, čiste, absolutne čiste ni. Je pa lahko način, da v bistvu, ko si do vseh enak, vedo, da nisi ne naš, ne vaš, ne oni in tretji, ampak da res terjaš odgovor v imenu ljudi, gledalk in gledalcev. Jaz sem se vedno spraševal z temi bolj temperamentnimi, bolj strastnimi voditelji, kako v bistvu oni intimno noter doživljajo neko tematiko. A ti res daš na on hold Petro, ki ima neko mnenje do tega, in si potem voditeljica ali pa komentatorka nečesa dogajanja, koordinatorka dogajanja na nekem debatnem krožku. A res lahko daš to na on hold? Ja, poskušam dati, res poskušam dati, ker seveda imam v vsaki stvari, tudi če gremo na volitve ali pa na referendum in tako naprej, imam neko izdelano mnenje, a ne. Ampak tukaj se spet zavedam tega, da je to moje notranje mnenje, ki ga naj ne bi izražala potem v svojem poklicu in po voditeljskem delu. Tako da se poskušam izogniti temu in res pogledam na tematiko iz vseh zornih kotov. Je pa vedno neka ta subjektivnost, ki te mogoče žre, ampak jo poskušam majčkeno zatreti. A veš, ne dam vsega tega ven, ampak včasih mi pa en delček tega pomaga tudi pri kakšnem gostu ali pa kakšnem soočanju, da v bistvu to potem izrazim, ampak poskušam še vsem biti objektivno v smislu, do vseh enako, ne, tako da seveda jaz sem tudi navaden človek, absolutno, da imam neko mnenje, ampak skušam to majčkeno pozabiti potem pri novinarskem poklicu. Takrat, ko si... Ja, tam pa želim z vseh aspektov pripeljati določeno temo ali pa soočenje mnenj, argumentov, prav tako. Ne morem jaz, ne vem, če imam desne, leve na soočenju ali pa da je 5 enih, 3 drugi z druge strani, seveda poskušam do vseh biti enaka, ampak najlažje pa dosežeš, da je to uravnoteženo, če smem tako reči, tako da jih z določenimi vprašanji uravnoteženo, kolikor se da, soočim njihove argumente. In to se mi zdi najboljši recept tudi za naš poklic, no. Če si pa 1 na 1, je pa majčkeno drugače, ne, ker če ne vem, če imaš vodjo opozicije ali pa če imaš prime ministra, recimo, ne, in seveda si deloma na oni strani tudi opozicija. Zakaj? Ker spet sprašuješ o imenu ljudi, gledalk in gledalcev, in mogoče potem izveni, da si proti nekomu, ker mu postavljaš neljuba vprašanja. Ampak ne vem, jaz se uživim, odvisno, kakšna oddaja je, a je to soočenje, je to 1 na 1, kakorkoli pač že, no, tako da. Koliko je pa pomembno, da si v tem balansu znotraj kolektiva varna, da so informacije, ki jih imaš, res tiste informacije, ki pijejo vodo oziroma ki... Jaz moram res kolektivu zaupati, no. Jaz novinarjem neizmerno zaupam, še vedno kakšno napako kdaj naredimo, vsi smo ljudje, to se pač zgodi, ampak če imam te svoje oddaje, bolj avtorske, tudi večerno oddajo, se poskušam sama ogromno pozanimati. Zdaj, kar se pa 24 ur tiče, ko si res odvisen od urednika, novinarja in tako naprej, moraš pa popolnoma zaupati, drugače ne gre, to je res ekipno delo, vse je odvisno od vseh nas, če pač en deležnik nekaj naredi narobe, se to pozna seveda tudi na drugih, in tako da brez zaupanja, ampak to res globokega zaupanja ne gre v tem poklicu, no, tako da se trudim, zaupam, ampak še vedno pa, če kdaj kaj dvomim, pa seveda tudi jaz zavrtim kakšno številko, pa koga pokličem. Sem že toliko časa v novinarstvu, 10 let, kot si rekel, recimo, 10 let, v glavnem, da včasih kaj preverjam, ko res ne morem verjetno svojim ušesom, da je nekaj tako. Tisto pa preverjam, drugače pa, če bi preverjala vsako stvar, to je pa potem nezaupnica kolektivu, to pa ne gre. Kaj pa ta balans? Meni se zdi, da sem Janja malo drugače začutil po Robjevi smrti, na primer s tistim zapisom, se me tako dotaknil in se mi zdi, da še zdaj kaj preberem, kaj zapiše in tako. Koliko je pomembno, da imaš zraven sebe nekoga, ki ga skoraj v bistvu z dihanjem zaznaš ali pa prepoznaš? Ampak tole, ki si zdaj rekel, je čista resnica. Res, midva z Janjem 13 let sva skupaj zdaj vodiva, ravno po Matjaževi smrti je začel. In mogoče na začetku se še malo spoznavaš, ampak midva so se tako hitro ujela. Midva so se z Matjažem pa z Edijem prej tudi, da ne bo pomote, ampak to je čist drug odnos. Ne vem, tudi mi dodajo, če gre v živo. Midva točno veva, kako bo nekdo odreagiral. Točno veva, če, ne vem, po Janjevih hlačah leze mravljica, pa je on, vem, da moram jaz uskočiti. Dobesedno to se je zgodilo. Ali pa take anekdote, ki jih še zdaj, ampak res midva, če nekomu nekaj gre tako po zlu, ali pa če se ne počuti dobro, ta drug takoj ve.
takoj začutiš, sediva skupaj, ampak vseeno to je neka energija, ne, ki jo imamo med sabo, kemija, če lahko temu tako rečem. In se res tako prečutva se in sva tak tandem ratala že zelo kmalu, da neverjetno je to. Jani je tako emotiven, on je človek z veliko začetnico in res, kakor je on mogoče majčkeno bolj tako, jaz sem hiperaktivna, dinamična, on je bolj umirjen, tako je bilo pri Matjažu podobno. Matjaž je mene ustavljal, jaz sem njega naredila mogoče malce bolj dinamično, ne, ker komercialna televizija Ma, to zahteva, ne. skoraj zahteva, ne, mogoče javna televizija drugače. Pri Janiju je pa podobna zgodba. On te malo umiri s tem spikerskim glasom, ne, ker jaz sem pač novinar, on je spiker v pravem pomenu besede plus novinar in se nekako dopolnjujeva. Jaz njega malo poženem med njusom, on mene malo umiri, tako da ni prehitro, ker nenazadnje tudi 60, 70, 80 let stari gledalci so, ne, Petra, ne moreš biti tako hitra, kot sem zdajle recimo hitra. In je fajn ta balans je odličen, no. Tako da, ne vem, do zdaj sem imela srečo z vsemi tremi sovoditelji. Ampak nas to oblikuje, ne? A veš, ne vem, če gledava te ameriške televizijske hiše, tudi kdo so lahko prezenterji, kdo so, videli smo zdaj, ne vem, CNN s to katastrofalno zgodbo tega voditelja, ki se je zapletel v škandal in tako naprej. Mi vendarle vas dojemamo, ne, kot neke ultimativne, ki vse veste, ki vse znate, ki vse. Koliko imaš ti, koliko imaš občutek, da je ta definicija teže na tebi, ne? Da te to definira tudi v tem dojemanju, kako komuniciraš, na kakšen način deluješ. A veš, tako se mi zdi, ko imaš kakšno javljanje v studio, ne? Ali pa tretjega voditelja, ne vem, kako temu rečete, ki se vama pridruži. Koliko pomembno je, da imaš ta oseben vibe s temi ljudmi, s katerimi... Ja, to je Amerika začela, mi smo to zdaj nekako posvojili. Nacionalke, ko sem jaz začela, zelo mlada, v 7:30 je bil še dnevnik, 23 let sem bila stara, nekateri so takrat rekli prekmalu, ampak jaz nisem rekla ne, sicer danes najbrž ne bi bila, kjer sem bila, ker vsak izziv je zame pomemben. Ampak... A to so tista jutranja poročila? Ne, jaz sem imela prav dnevnik pri 23, v 7:30. Madonca. Ja, to so bile same marke, ne, pred nami. Zato je bil tudi tak šok z Manicom Brožičevo, sva pri 23, 24, ker je bil pač nek gap, je bil starostni in sva takrat že bile mi do 7:30 na dnevniku, dober večer, sva rekle. A veš, neka mlada frula pride, na narekovajih, in kar vodi, to je bilo za nekatere šok. Takrat je bil sam ta dnevnik, drugega praktično ni bilo. In po ne vem, terčkih, čučkih in tako naprej, res po markah, to so bili gospodje par excellence, to je bilo neverjetno, prideta dve mlade blondinke, še to je problema, ne, dve mlade blondinke in zdaj kar vodita v 7:30, ko je itak alfa in omega za vsakega doma, takrat je bilo to res enormno gledano in tako naprej, da prideta in kar vodita, ne, vsi so nam rekli, a je to pametno, a je to dobro. Takrat urednik Vlado Ambrožič je rekel, nimam, 30-letnice, 40-letnice so, jih ni ta hip tukaj in jaz sem njima ponudil. In se je z nama seveda zelo fajn obrestovalo, dokler ni prišel drug urednik, ampak so si začele graditi nek imidž. Saj vem, takrat mi niso verjeli, ne? Ampak potem pa skozi leto si gradiš si ta in ime in to zaupanje, da ti ljudje verjamejo, to je ključno. Ljudje ti morajo verjeti. Jaz, če bom rekla, danes zunaj je lep sončen dan, hkrati pa vidva, da toča pada ali pa da je nevihta, bi ljudje morali verjeti, da si ti zgradiš tolikšno zaupanje, to je res neka kilometrina in pa velika odgovornost in tudi seveda dobro poročanje. Tako da to si pač gradiš skozi leta, kot si prej uvodoma rekel, vstopimo v dnevno sobo. Ja, prav vstopimo, ampak s to odgovornostjo, da tisto, kar povemo, da drži, da je tako. S čim manj komentarji seveda, ne, tudi jaz sem recimo kdaj slab dan ali pa dober dan, ampak še vedno prijetne novice, nasmešek na obraz, resne novice, resen obraz, vse to se potem vsega tega preučiš in potem si zgradiš to zaupanje. Če pa ta kemija med temi, ki si jih omenil, ki so na terenu pa se javljajo, in voditelji, in med voditeljema, in to zaupanje prek kamere in pa do režije nenazadnje, če gre v režiji kaj narobe. To sam veš, kako izgleda. Če v režiji gre nekaj narobe, na kom bo, da bo rešil stvari? Samo voditelj je na ekranu. Hekerski napad, 14. februar, 2 leti nazaj. Hekerski napad. Jaz cel dan nisem računalnika videla. Cel dan ga nisem videla. Imela sem tak support v svoji ekipi, da je bilo to neverjetno. Jaz sem na list sem si pisala, kaj bom naprej rekla. Ni delal Boban, ni delala, nič ni delala. Mi smo ena redkih televizij, ko smo takrat išli. Tako da to so ti trenutki, ki se moraš narediti in to dobro. Ampak Petra, se ne želim razmišljati o medijski krajini, vem, ta medijski zakon zdaj prihaja in razumevanje in tako naprej, ampak
ta superioren vpliv televizijskega medija ni več tak, kot je bil. Še Nedvomno. vedno je ogromen, ampak ne. Tudi, na primer, jaz vem, da je bila eno tako situacijo sem imel in sem videl, da če ste vi o tem poročali, je bil boom oziroma reakcija je bila popolnoma drugačna kot na nacionalni televiziji takrat, ne. Se mi je zdelo, da smo prepoznavali tudi skozi katera vrata oziroma čez koliko vrat vi vstopate in čez koliko vrat vstopa nacionalna televizija. Ampak kaj te hočem vprašati, ta medijska krajina se je v zadnjih letih toliko preoblikovala, ne. Toliko v bistvu je bilo odvisno od nekega, ne vem, uredniške pozicije, sploh nacionalna televizija je bila zelo izpostavljena bombardiranjem in vsem tem stvarem. Tule se zdi, kot da na neki način mirno plujete za neko vizijo in strategijo. Ste varni v tem svojem delovanju znotraj Mi imamo samo eno merilo in to so gledalci. Da nam zaupa in da nas gleda čim več gledalcev. To ne pomeni, da gremo čez mejo, da bomo kar vse objavili. Seveda nosimo to, kar si uvodoma rekel, to veliko odgovornost, ker televizija ni samo da zabava. Seveda je lepo, da zvečer prideš po službi domov, pa se majčkeno uležeš na kavč, pa tako naprej, pa gledaš kaj zabavnega. Ampak je tudi informativna, je tudi vzgojna nenazadnje. Zato nosimo, kljub temu, da smo komercialna televizija, veliko odgovornost v tej smeri, še posebej, ker smo pač tudi najbolj gledani. Je pa seveda res, da se je tudi ta medijska krajina, ki se je omenil, seveda spremenila tudi za voljo družbenih omrežij, a ne. Zdaj treba to vse s spletom koordinirati, ne. Tudi televizija se je deloma zaradi tega spremenila. Več analize, več gostov, več soočenj, več drugih žanrov televizijskih, če lahko tako rečem, se je moglo vzpostaviti, da ti v bistvu greš že korak naprej, ker ti praktično vsako novico lahko zveš v sekundi, telefon odpreš, vidiš in tako naprej, pa že komentarji, pa še analiza, pa še marsikaj. In ti moraš pa še vedno ob 7, 10 zvečer ali pa pol 6 neko dodano vrednost prinesti, ne, če hočeš ohraniti gledalce, a ne, ker še vedno, kakor so mi rekli 10-15 let nazaj, zdaj pa s televizijo, s časopisi, to je pa zdaj konc, zdaj pa vse na portalih, zdaj pa vse na družbenih omrežjih, ampak ni čisto. Mi smo še vedno tukaj. Pa nismo edina televizija, mi smo še vedno tukaj. To pomeni, da smo vsi to zaupanje skozi leta, desetletja zgradili, da ljudje morda kljub temu, da imajo družbena omrežja, predvsem malce starejši morda, tudi če imajo, še vedno pogledajo ob 7, prižgejo televizor pa ob 10 ali pa ob pol 6, a ne. To je pa trajalo precej časa, ampak lahko hitro tudi zgine. In ti moraš ves čas te ljudi ohraniti. Jih ohraniti z dobro vsebino, kredibilno vsebino in hkrati tudi na zanimiv način. In to je ta prednost Pop TV-ja, ne. Manj ljudi je, ampak so bolj efektivni, ne. Jaz sem spomnim nekdaj na RTV-ju, ko sem bila, jaz sem šla z ekipo 5 ljudi po izjavo v parlament, ne. Sem prišla na Pop TV leta 2002. Jaz sem imela enega zraven, pa jaz sem šla pa enkrat je en vozil, enkrat pa drug. A veš, vse je manjše, pa sestanki so trajali recimo 20 minut, tam so bili 1 uro. Ta efektivnost je zelo pomembna, ne, in potem seveda še vedno moraš pa to tako narediti, da pije vodo, a ne, vsak prispevek. Ampak danes sem že jaz kreator vsebine, ne, danes sem jaz že s telefonom lahko kakšnega poslanca, ki je videl, najdel, ne, in so oblikoval, se pravi, vsi prekoračujemo mejo, ki je bila prej sveta, sam zato ob 7, ne, ali pa ob pol 8, tako kot si rekla, ne. A se ti zdi, da se brišejo te meje tudi v tem, kaj bo v resnici naloga, to se mi zdi ta analiziranje, soočenja in tako naprej, da bo tukaj mogoče nekaj. Jaz mislim, da se tudi mi tega dobro zavedamo in v bistvu zelo sodelujemo tudi z našo spletno stranjo 24ur.com, ker vemo, da tam bo, tudi če se kaj zgodi 1 uro prej, da bodo oni to tako imeli, mi moramo pa že korak naprej in tega se zavedamo in spreminjamo način poročanja, ampak še vedno neko osnovno informacijo moraš imeti. Ampak neko sito mora biti, ne glede na to, a ti posnameš nekoga, recimo kot si omenil poslanca, še vedno se moraš zavedati, kaj s tem povzročiš njemu, njegovi družini, njegovim bližnjim prijateljem in tako naprej, ne glede na funkcijo. Hkrati mora seveda tudi on paziti, kaj počne v javnosti, da ga pač sploh ne more ujeti naključno nekdo z mobiteli. In to je ta pas, ne, ko res lahko vsakega posname, vsak ima mnenje o vsem. Sodbo imamo vsem. Sodbo, sploh ne rabiš nikogar drugega. Tukaj pa je razlika, no, razlika med družbenimi omrežji oziroma z temi omrežji, ki so za mlade predvsem in tako naprej, in pa televizijo, ne, ker mi to sito
smo ves čas imeli in ga še bolj imamo kot kadarkoli, da res dobiš tukaj preverjeno informacijo. Informacija mora biti preverjena, ne pa ad hoc, da kar vse objaviš, zato ker je nekdo posnetek poslal. To lahko vsak naredi, a ne. Tako da Jani, recimo, mi da z Jani imamo tudi komunikacijske treninge, recimo, poučuva javni nastop in tako naprej. In vedno reče na uvodnem predavanju, ne, da po njegovem mnenju so družbena omrežja rak rana naše družbe, ker je enostavno dovoljeno vse in še več. Vse in še več. Jaz sem vedno znova presenečen, ne, da razumem na en način Jože 74523, ne, tega razumem, da komentira, ampak Marjanca Novak, ne, za njeno profilno fotografijo se mi zdi, da ljudje zabrišejo to podobo in prestopajo meje primernega, kljub temu, da so identificirani, ne samo Jožeti s šiframi. No, pod šifro se vedno lahko skriješ, a ne. Tukaj si pa na očeh vseh in takrat povej svoje mnenje, svojo kritiko. Jaz to spoštujem. Vse prav, vse svoboda govora, vse lahko vsak pove, kar želi. Ampak podpiši se, pokaži obraz in z imenom in priimkom. Jaz sem lahko tudi šifra 5, 6, 9, 8, 9, ne vem koliko. Ampak kaj mi to pomeni? Jaz lahko pluvam povsem pod neko šifro. Ampak kaj? Kakšen ego to napolnjuješ? Kaj rabiš? Kdo rabi več? Ta, ki bo to prebral, ali ti, ki si to napisal? To je ključno vprašanje. Tako da jaz tega ne podpiram. Če se bom zmotil priimkom, mislim, da je bil Bashir, da je bil ta BBC-ov novinar, ki je takrat zlorabil princeso Diano, ne, v tem intervjuju oziroma pod pretvezo iz nje pridobil nekaj, mislim, da je bil Bashir. In je BBC toliko let kasneje, mislim, da 25 let kasneje, izdal uradno opravičilo gledalkam in gledalcem, ne, za to napako, ki jo je BBC takrat naredil, ker so pač naivno verjeli oziroma on jim je predlagal, da ima te informacije. Ja, zelo zgodaj, ne? Zelo zgodaj. Ampak zanimivo mi je, da je bilo to vseeno potrebno, ne, za kredibilnost, za reči, sorry, včeraj smo naredili napačno, poročali smo napačno, imeli smo napačno informacijo. A je to tudi ena kredibilnost, da jo v enem trenutku kot novinar zmoreš? Mi vedno, ko naredimo napako, pa ne govorim, da zdaj demantije non-stop objavljamo, presodimo. Uredniška politika je taka, da presodimo, kaj je vredno in kaj ne. Če ne bi lahko vsak dan, ne vem, tudi če nekdo drug rekel neko tezo v nekom drugem, pa potem on demanti na našo hišo pošlje, čeprav je to nekdo drug izgovoril, seveda ne bomo v takšnih primerih poročali in se opravičevali. Se pa zgodi, kot sem že prej rekla, tudi novinarji smo ljudje, voditelji smo ljudje, uredniki so ljudje, da v bistvu narediš napako in se potem zelo elegantno in lepo opravičiš. Zakaj? V čem je to problem? Opravičilo, zmotil sem se, opravičujemo se in s tem gradiš tudi to kredibilnost, da si fair, da igraš fair play in da je pravilno, da to narediš. Jaz ne vem, a ni to človeško? Se otroku, ki je v vrtcu, v šoli, tudi rečeš, če je naredil neko napako in tako naprej. Kaj se boš? Dragi moj, opravičil se boš, a ne? Se to čisto nekaj človeškega. Jaz mislim, da ta iskrenost in to, da veš, kaj delaš in da če narediš napako, da se opravičeš, da ti gre lahko samo v plus. Težje je, če se ne opravičiš in potem se gonja po medijih in ne vem, kaj še vse nadaljuje. Tisto pa je sprevrženo. A se ti zdi, da poskušaš tudi v tem novinarskem aspektu živeti skladno z nekimi, da nam zdaj rekel božjimi zapovedmi, ampak z nekimi pravili igre, ki jih želiš in jim želiš slediti tudi v zasebnem življenju. Se ti zdi, da tukaj postaješ zvesta tudi temu prepričanju, da če se treba opravičiti? Ja, v zasebnem življenju si kaj več si že prvoščam, malo več svobode si že prvoščam, da pa zdaj manj, ko so telefoni posod. Ampak včasih pa tako, seveda, da si ti, da vem, da si iskren, da si pošten, in v tem smislu seveda tudi v privatnem življenju, absolutno. Ne. Zdaj pa, kar se tiče, pa če kaj več povem, pa če kaj bolj kritiziram in tako naprej, pa seveda v zasebnem življenju, ker sem tudi dinamičen človek, večkrat direktno nekaj povem, kar mislim morda, kot pa na ekranu, kjer mora biti malo bolj konzervativna. No. Tako da je razlika, seveda je. Ampak pravila igre je, da se treba opravičati, da je znati se opravičati. To pa je, to pa absolutno da. To, da smo vaju z Urošem dojemali kot službeni in zasebni tandem, a je to bil za tebe v enem trenutku, zdaj, ki je toliko časa minilo, a se ti zdi, da je to bil za tebe en izziv, oziroma kako to, ker smo spet tudi v to se vsi vpletali oziroma vsi sodali?
ne. A je to bil za tebe izziv, kako v enem trenutku to z javnostjo komunicirati? Veš kaj, midva sva itak, že na RTV-ju, ko sva skupaj začela, sva bila oba novinarja, tam sva se spoznala in ko sva šla na Pop TV, sva delala za isto oddajo, ne, Trenja. In ni tiste ločnice, ko domov prideš, da se pa v službi ne pogovarjaš, zato ker tam je oddaja nastajala, ne. Bila sva sama, še s kakšnim novinarjem, researcher in tako naprej, in pri nama je bila oddaja ves čas. Še ko sem šla roditi Aljaža, takrat, ko sem po tebi prišla 18 let nazaj? 18 let nazaj, je Uroš imel v četrtek oddajo, jaz sem mogla v torek roditi. Ne? Jaz sem mogla v torek roditi, ker je pač potem že oddaja, ne morem se v četrtek roditi. Dobesedno je bilo tako. V glavnem in je, nekako sva skozi živela vzporedno in ne boš verjel, če ti zdaj rečem, tudi če nisem več skupaj, midva še zdaj kar debatirava. Midva še zdaj si piševa, če bi imel kdo kakšno oddajo, soočenje, karkoli, kaj bi lahko bilo drugače, ali pa če se pohvaliva, če je bilo dobro. Midva so še zdaj tandem, seveda ne v tem smislu kot nekdaj, ker sva res službo prinašala domov non-stop. Tudi sin je rastel gor ob teh debatah. Ampak to so bile take dinamične debate, zelo dinamične debate, ko soočaš argumente in potem nekako se poenotiš, kako boš pa to uspelo. Tako da Trenja so bile zame taka dobra šola, da nisem doživela nikjer druge. In meni nič ne motilo, da se mi na počitnicah, da kam gremo, da se mi o tem pogovarjava. Ali pa če kakšna novica pride, ti si na dopustu, zakaj bi se jaz izključila iz tega? Mi da so o tem debatirali, mene to nikoli ni psihiralo. Jaz sem to ponotranjila in vedela sem, da je novinarstvo ni poklic, ampak novinar si, no. Ne greš v službo, da si novinar, ampak novinar si, preprosto živiš to življenje in voditelj in urednik in tako naprej. In jaz nisem imela nikoli težav, z Urošem je bilo lahko samo še boljše, ker je on izjemen, se upam reči, en daleč najboljših novinarjev v slovenskem prostoru. In jaz sem se od njega, Bojana Travna, od Lidije Hren, jaz sem se učila non-stop, jaz sem bila mačkan mlajša, ne, Bojana isti letnik, jaz, od ostalih dveh sem bila mačkan mlajša, ampak jaz sem požirala to znanje. A veš, jaz sem se učila od njih, jaz sem presodila, da so oni ti, in sem se pač učila od njih. In grem še zdaj po teh stopinjah, ki tudi oni delajo, ne. Meni so bili oni, Lidija Hren bila moja mentorca. Oni so rekli, pa ne boš mentorca, ona je stroga, ne boš imela njih za mentorco. Ja, zakaj pa ne? Jaz se hočem učiti od najboljših, pa ne bo stroga do mene, ne bo. Ne me karikiram zdaj ošamara, če nekaj narobe naredim, razumeš? In je bilo res, tako si se naredila, ne? Skozi to si se klesala, ne? Skozi to. Ampak, a imava težavo danes z novo generacijo nekoga, ki prvič pomoli, ne vem, mikrofon predsedniku vlade, ki ni toliko kredibilen še v neki svoji kilometrini, ampak brez tega vendarle ne gre, ne? Če ne gre mikrofona pomoliti. Moraš iti step by step. Predvsem je problem te mlade generacije, namreč sem tudi mentorica nekaterim, ampak nekateri so tudi že šli, ker so videli, da to ni za njih, ker enostavno pridejo v hišo, medijsko hišo in želijo vse naenkrat. Želijo biti, ne vem, polni denarja, želijo biti na ekranu, želijo imeti ne vem kakšne funkcije. Jaz sem kavo nosila, jaz sem printala stvari za voditelje, ko sem bila stara 20 let. Jaz sem šla res korak po koraku, da sem res poznala ta ustroj medijski. Oni pa pridejo in če pred 22 niso voditelji osrednjega programa ali pa ne vem, na neki funkciji ali pa vsaj, da so, ne vem, kako pri koritu v smislu denarja, ne vem, odkje imajo sicer te teze, ampak vsi bi radi denar. Jaz sem to spoznala namreč skozi ta mentorstva. Jaz sem rekla, brez veze, ker obrnite se, tamle so vrata, gremo. Ne rabimo tega. Ti moraš čutiti, da si novinar. Kaj sem jaz vse govorila in so me tako gledali, a to moram dati vse čez, ali kaj, da bom lahko šel prvič na teren, pa mikrofon dal, pa anketo naredil, pa je šel na tiskovno konferenco vlade. Ja, ljubček, moraš, fajn je tako se gradiš. Aj ne, pa ne bom, gremo. Je pa pejt, ne. Res je, tako hudo je in mlade generacije, to je čist drugače, kot takrat, ko smo bili mi. Ne vem, takrat je bilo čist drugi časi, saj priznam. Zdaj je to drugače, ampak vseeno, če želiš biti novinar, moraš biti novinar. Živeti moraš kot novinar. Če pa ti hočeš tako uspeti, pa biti na ekranu, pa biti najboljši, ja ne gre. Počas pa te bo do tega ta pot tvoja pripeljala. Tako da je kar težko, no, je težko dobiti res tiste dobre kadre. S tem, da na Popu jih imamo, 25, 26, 27 let stare, ampak so želeli to biti, ne, ampak v poplavi vseh ostalih, ker potem itak grejo, pa so to izjeme, preizjeme, no, kot pa A se ti zdi, da je ta selekcija sama po sebi se zgodi, ne, tudi to, kako govoriš, ambicioznost skozi formo denarja, skozi prizmo denarja, ne. Bil bi cel dan doma, novinarski poklic, včasih čakamo tudi kakšno, kaj so že interpelacije do 2 zjutraj. Ja, tudi, če treba. Jaz sem Rdeči križ, ko smo delali, takrat bila afera Rdeči križ, sem bila z masko, torbico, pa visokih petkah, pa v tistem plašču, ki je bilo še bolj mrzlo,
jaz sem bila tam 14 ur. Ben me ni vprašal, boš kaj jedla, boš kaj pila, se boš oglašala v to, ono, tretjo oddajo. Posod sem se mogla oglašati, ker smo čakali na sejo toliko časa. Pa je lahko vreme, lahko je sneg, lahko je dež, vse, tam moraš biti in delati to. In jaz nisem videla nobenega problema. Bolj, ko so me v te zahtevne zadeve pošiljali, večji izziv sem imela. In jaz sem ta izziv sprejela, ker sem hotela to biti. Tudi moj sin mi včasih reče, pa kaj nisi šla kakšno bolj lažje branžo, pa da lažje kaj zaslužiš, pa tako, zakaj se tu tako matrate, pa vse to delate, pa Sin tako ti da naprej. tako lep nasvet. Ja, sem rekla, zato, ker jaz sem novinar. Jaz nisem šla na FDV, potem izprava na FDV, zato da mu kar nekaj glumila, pa fejkala, pa ne vem kaj še vse. Jaz sem šla tja, ker sem res to živela in ker sem to hotela biti. In ker to je moje poslanstvo. In jaz ne vem, ne predstavljam si, da bi šla delati nekaj drugega. Ne vidim se tam noter. Če bi pa šla z drugih vzgibov, bi bila pa po mojem nesrečna. 100%. A je kakšen format, kakšen televizijski format, ki se ti zdi neskončno seksi in neskončno, ja, jaz tako čudno da rečem, se vem, ne smejte se. Seksi. Dobro. Ampak, a se ti zdi kakšen format, ki bi pa rekla to bi pa, zdaj, ko bom 32, bom pa se lotila tega formata? Mislim, največji izziv je absolutno z gosti, ki jih dobro spoznaš in potem od njih dobiš, tako kot tudi ti zdaj počneš in tako naprej, čim več, je 1 na 1, je zelo, mislim, ni toliko seksi, odvisen od gosta, pa voditelja, ampak vseeno je največji izziv, no. A ne, sama forma morda ni toliko seksi, zakaj? Ker lahko nekdo pol pač ne pove tisto, kar ti želiš, pa veš o njem, a ne, včasih rata, včasih ne, ampak največ lahko to v tem formatu od ljudi dobiš, ne. Zdaj soočanja so tako, meni so soočanja ljube zato, ker se ne rabim jaz toliko pletati in jih pustim, jaz jih malo mačkrat sprovociram, pa tukaj ste gospe in gospodje in mi je to zelo všeč in to mi je seksi, še posebej, recimo, ko se mačkrat sprejo, pa ko imajo različne argumente, ti moraš pa točno z minutažo potem to balansirati, ne, in tudi kdaj ostro prekiniti, kdaj tako dati besedo komu drugemu in tako naprej. To mi je tako zanimiv format in tako naprej. Potem so pa te pregledi, mogoče ti dokumentarne oddaje, ki spet seveda niso seksi sicer, ampak so pa velik izziv za novinarja, voditelja, urednika, kogarkoli že, da se poglobiš v eno temo, da jo raziskuješ, da vsak dan dobiš neke nove informacije, da hodiš po terenu, da hodiš po kavah, off the record, on the record, a veš, to je pa tak izziv, je pa tudi, ampak potem v 1 uri dokumentarna oddaja, recimo, če dokumentarna, daš potem to prelijaš v televizijski format, slika, IT, in je lahko zelo muzika, recimo, ne nazadnje podlaga, in je lahko to zelo tako, tak velik izziv, ki je lahko mogoče tudi seksi, razen če ne gre, ne vem za kakšno temo, ampak je tudi lahko v redu. Tako da polno je teh različnih Po pomoti sem rekel seksi, pa je pa ona še 42 krat prej. Ker sem razmišljala, kaj zdi seksi v informativnem programu. Novinarke so seksi. Mlajše od 30. Ja, 32. 32. A se ti zdi, da je kakšen naslednji korak za Petro? Veš kaj, pri nas imamo en kup nekih izrednih razmer, ne? Tako da lahko znotraj newsa kot takega 24 ur, prej smo omenili hekerski napad, poplave, dobrodelno potem, kar smo delali oddaje. In take stvari, pa tudi volitve ne nazadnje, ves čas je neki izziv. Tako da jaz ga zunaj tega ne iščem toliko zelo, ker sem že mnogo formatov delala. Nisem pa prav trenja, kot so bila nekdaj, ki jih je Uroš imel, nisem bila pa jaz v žarišču tega boja argumentov, ne. Nisem bila v žarišču, bila sem kot novinarka na terenu in mogoče mi je to izziv, čeprav da sem že malo stara, 32, da sem že malo stara za to, da bi vsak teden toliko delala, ker je res težko, no, ampak bi poskusila, ampak to mi je izziv, recimo, imeti neko poglobljeno oddajo, v kateri soočaš res toliko različna mnenja 10, 12 ljudi in med njimi pluješ z vsem svojim vedenjem, informacijami in to balansiraš, to se mi zdi tako, vsaj za moje pojme, zelo velik izziv in ampak pri nas tega formata žal ta hip ni, no, ampak tako, bi pa kdaj imela to. Jaz sem tle mogoče žalosten, ko si pa zmerom znova razmišljam, ne, je to, ne verjamem, da bi bil za komercialno televizijo prevelik izziv, ampak se mi zdi, da je mogoče nekako to, da ne ugriznemo še enkrat, zato, ker ni Uroša. Zakaj Uroš je še vedno, zakaj? V tem formatu to hočem. Ja, to pa res, ja. Se je kdo pa rekel, da ne bo, nikoli ne veš, tudi pri nas razmišljamo o mnogoterih smerih. Tako da nikoli ne veš, jaz mislim, da
Jaz je mislim, možno. da mi ta format v bistvu, ne, tako nekoga, ki ima tako kilometrino, kot jo ima Uroš, ne, in še kdo, se mi zdi, da je ta upgrade pol, se mi zdi, Absolutno. ne. Čeprav Uroš se potem najde tudi v oddaji Ena na Ja. ena, kjer je bil briljanten, ogromno jih je naredil in ni nikoli izključeno, da se ne bi tudi ta format vrnil, ampak ne vem, jaz pogrešam trenja, jaz bom kar iskrena. Jaz jih pogrešam, to je takrat, ne vem, res smo bili odmevni, dobre oddaje so bile, dobri researchi, razprava je bila fenomenalna, v živo vklopi. Jaz se spomnim konkretno, jaz sem šla Rogerja Moora pa Gibbonija, ki sta ambasadorja v Dalmacijo snemat, v sredo sem se vračala z avionom, sem se vračala, Uroš me že kliče, ko sem se stopila dol. Spreminjamo temo, gremo delati, to se je danes zgodilo, v četrtek je bila podaja. Vse Rogerja smo pol že nekje drugje uporabili, ampak mi smo delali iz danes na jutri, v četrtek zjutraj smo zamenjali, aktualno je bilo vse in tudi dobro narejeno, tako da sem tako uživala, nikoli nisem vedela, kaj bo drug dan. Nisem vedela, kaj bo čez 1 uro praktično. Ampak to je en adrenalin rush, ne, jaz si ne domišljam, jaz sem pač televizijo doživljal iz ene druge pozicije, tudi mogoče malo širšega spektra, ne samo kot to, ampak je bilo treba razmišljati o celotni dinamiki. Ja. Politika je takrat zelo glasna bila v tem, kakšne ambicije ima in želje, in se mi zdi, da sem ene 5 let po tem, ko sem se stopil dol, oziroma ko sem zaključil s to zgodbo, se mi zdi, da ta adrenalin rush še kar prihajajo še kar v enih intervalih in šele ene 5 let pol po tem. Kako ti handlaš ta adrenalin? Meni se je zdelo, da sem bil, ne, nam zdaj govoril, sem bil izgorjen pa izmučen, ampak ne, ta adrenalin, po katerem sem funkcioniral, fural dinamiko dneva, je ne 5 let še lezel ven iz mene. To pa absolutno verjamem. Polno ljudi tudi, ki je bilo na Pop TV-ju, pa so šli ven iz tega. Oni so že 3 leta po tistem razlagali, kako pogrešajo to, da rabijo, da živijo življenje naprej na ta način, ampak ne morejo nikjer sprostiti tega adrenalina. Ni. In jaz ne vem, jaz bi poklicno kar umrla, če ne bi bilo tega adrenalina. Veš, toliko smo pod tem in to že leta in leta, da enostavno, če bi se zdaj umirila in bi šla ven iz tega foha, sploh ne predstavljam si, kako bi bilo videti moje življenje. Ja, jaz, ko berem, da je nekdo šel v oddelek za odnose z javnostmi, a veš, si rečem, ljubček, to ni isto. Ne, to je daleč od tistega, kar si prej počel. Ja. Ne, tako da mene to poganja naprej, no. Mene to poganja. Ja, sicer ga mogoče balansiram, zato s to kilometrino pa delom, ki ga opravljam že vrsto let, majčkeno drugače ga mogoče sprejemam pa to, ampak brez njega pa ne vem, kaj bi počela. Res ne vem, kaj bi počela. Tako da ves čas mora biti izziv, adrenalin, to te motivira, to te žene naprej in nikoli se ne nehaš učiti. To jaz tudi mladim na mentorstvih pa tako naprej rečem. To te mora res motivirati, da počneš to, kar počneš. Kakšni mislijo, da smo malo prefliknjeni, ampak to je naš življenjski stil, slog. Mi tako živimo, mi takšni smo. Brez tega nismo več to, kar smo. Nismo, preprosto. In to je direkt užilo vsak dan znova, ne? Skoraj do vsak dan, se tudi kakšni umirjeni dnevi, ampak jaz takrat kar zaspana ratam. Brez adrenalina niti na ekranu, ko reče dober večer, ni isto. More biti nekaj. Ko sta še 2 prispevka v montaži. To je vsak dan. To je pa vsak dan. Še, če imamo slušalko, včasih jo imamo, včasih ne. Zdaj počas berta, ker tega naslednjega prispevka pa ni še čist. Res počasi, pol tam retardic gledaš, ne? Jani tako počas bere, jaz še bolj počas, pa meni je to sploh čudo, ne, prav retardic gledaš in reče, zdaj pa je, ko prebereš zadnjo besedo, prispevek je. Kristus Jezus. In takrat se samo vdahneš in se rečeš, aleluja, lahko pa ne bi bil. Po se pa pač upravičeš, pa greš naprej, pa bo malce kasneje. Vsi plan A, plan B, plan C. Ampak ja, tako se mi zdi, veš, da se dogajajo, ne, stvari, ki jih mi niti ne vidimo, in se nam niti ne sanja, kaj se dogaja zadnje, ne. A bi zasebno rekla, Petra, bolj dolgočasna, ne, tle sva zdaj govorila o nekem adrenalinu in tako, in velikokrat ljudje razlagajo, kadar živijo tako polno življenje, ne vem, tudi športniki, da so zasebno čisto drugačni. A bi rekla, da si tečna, smotana? Kdaj tudi? Veš kaj, zmatrana z leti zdaj majčkeno sem, ko neham delati, no. Rabim kakšen dan, 2, recimo, da se umirim,
si upam trditi, pa tega še nikoli nisem rekla, tudi kakšen dan cel dan preležim, pred Vojetom, pred televizijo, pred še kakšnim drugim. Ja, ona mogla reči Dvoja, ste slišali? A seveda nisem rekla Netflix, sem rekla Vojo, ne, so me zdresirali. Ne, ampak res, Vojo, res zdaj Vojo gledam, ne, to ni bilo zdaj nič laž, to je iskreno, ampak veš, da bom svoje podpirala, da nekaj. V glavnem, ja, pustim si kakšen ponedeljek po celem tednu, ko je res naporno, si pustim enostavno, sama sebi si rečem, pa zakaj bi zdaj letala okrog? Nimaš večjih obveznosti, prestavi tisto, kar si imela. Jaz preležim v pižami cel dan. In to se mi velikokrat zgodi in takrat sem dolgočasna. Nisem tečna, sem pa večkrat dolgočasna in enostavno zdaj nimam več slabe vesti, da to počnem. Sploh nimam slabe vesti. Ker očitno moje telo kliče potem in jaz se bom to vzela. Se bom v torek, sredo vse naredila, kar moram narediti, ne? Ampak ponedeljek se bom pa zase vzela in sem sposobna cel dan preležati in si tega ne bom pustila vzeti. A si ti unmo tedno vpeta v kakšno dinamiko? Velikokrat tudi kaj počnem, tudi vskočam na mesto koga, tisti teden, ko ne delam, to se zgodi nemalokrat, ampak če pa ne, si pa potem kar čas zase vzamem, tudi sina zdaj, ki je na Dolenjskem v šoli in tako naprej, sem tudi malo taksista, no tudi Jani taksist, ko smo mi da z Urošem v službi in je treba Aljaža peljati v Dobrnič in tako naprej, tako da smo kar vsi vpeti v to dinamiko in je prav luštno. 18 ste zdaj praznovali? 18 je bil. Mami preživela... A veš, ko sem bila pri tebi? Ja? Takoj po porodu. 18 let od tega. Donca, midva pa 32. Midva pa 32, ampak dobro, pustimo. Nekaj ta matematika nama ne gre. Kako pa to doživljaš? A se ti zdaj, da je bilo za njega drugače dojemanje tega, da sta oče in mama na televiziji? On je rasel ob tem. Ne, mu nič ni čudno. On to, da je na ekranu zagledal, pa to pa sem mu rekla, a tvoja dva sta pa ta dva. Ne bi to, ja, in kaj pač delata to je njun job. On ima nobenega tega odnosa, da bo kako drugače obravnavan ali pa da ga bojo drugače gledali. On je to zelo zdravo razumsko sprejemal in gledal na to in ni poveličeval tega. Ampak a se mi drugače obnašamo, ne? Če sem zdaj jaz učiteljica v njegovem razredu, pa bo prišla 5? Ja, jaz pridem pa sem zelo lepo, normalno sprejeta. Jaz ne vem, mislim, tudi on nima občutka, da v bistvu je drugače sprejet. Ne med sošolci, med učitelji, ne. Tako da ne verjamem, da je prav veliko vpliva na to. Mogoče, če kaj pridem, pa tega ne vidim, da drugače me obravnavajo kot koga drugega, ampak ne vidim velike razlike. Ves čas smo v zelo dobrih odnosih tudi z učitelji, ravnatelji in tako naprej in ni da bi bil on drugače potem sprejet ali pa celo obravnavan, ker je sin znanih staršev, ne. Tako da nimamo tega občutka, če se pa kaj nezavedno dogaja, ne da bi jaz vedela, pa ne moram na to vplivati. Lahko se zgodi kaj, ne, jaz ne vem. Da mi priznaj saj to, da v mesnici dobiš boljši del mesa. Ja, pa ne hodim toliko v mesnico, moram iskreno povedati, vsako leto manj jem mesa, pa nisem vegetarijanka, obožujem ribe, vse, ampak samo meso, dobro, no, kdaj kaj, kakšno taljato tudi pojem, da ne opomojte, samo da ni preveč krval. Ampak ne hodim toliko v mesnico, ampak me pa kakšna gospa ugovori, pa tako naprej. Joj, uživo ste pa že mlajši, kot na ekranu, tako da še manj kot 32, veš. Veš, kaj je to? Vedno pa še, meni rečejo, uživo ste pa malo bolj pri sebi. A to reče? Tako da tvoji so prijazni, bom jaz začel na tvoje konce. Ne upajo, kako ne vejo, kdaj bojo obravnavani na 24 ur, veš, ne, hecam se, ne, ni tako. Zelo so prijazni, tudi ljudje, ko vstavljajo. A ti je to naporno? Slovenija je top. Ti je to naporno? Ne. Če ne bi šlo v ta, veš, ko eni rečejo, kako pa mene to moti, na ekranu dela, ne, je na ekranu in reče, mene pa tako moti, ko me vsi vstavljajo. Pa pač ne delaš tega, če te to toliko moti. Mene ne moti, ljudje so prijazni. Ok, mogoče v kakšnih regijih so bolj neposredni, nekje so malo bolj zadržani, pa ampak vse, nihče nič slabega ne želi. Tudi če imajo različno mnenje od tega, kar mi mogoče poročamo, pa vsi rečejo, pa kaj imate toliko negativnih informacij? Kaj imate toliko politike? Imejte te dobre informacije, se jih imamo, ampak premalo po mnenju nekaterih. Sem rekla, ampak ko začnemo z nekaj dobrega, neko dobro novico, je čisto drugačno število gledalcev pred ekrani, kot pa če morda politika, črna kronika. Že ljudje rabijo se napajati od nečesa in če to nekaj negativnega, da njim ne gre, recimo toliko v slabo, ne, absolutno tisto dobro ne gledajo tako množično, pa ne sprejemajo svoje dnevne sobe, kot morda tista politika. Politiki imajo vse vedo. In po radi gledajo, da potem komentirajo to. Ali na kavču, ali recimo na forumih, ali pa naslednji dan v bifeju. Jani gre, Jani ima to v Novem mestu. On gre v bife in on točno vidi, kaj se naslednji dan
pogovarjajo ljudje. In to na najbolj nenavadne teme, ki so bile prejšnji dan poročane, oziroma o katerih smo poročali v 24 ur, se oni pogovarjajo. In to mi vedno potem povem tudi ekipi. In je res zanimivo slišati, kakšen je ta feedback. In mi smo od tega odvisni. Feedback je pomemben. Še imate to dobro novico zmeraj na koncu večernih poročil, ki je neka mačka nekaj rekla. Ali pa To je pa nekaj- večerna, ja. A je Veš kaj, to- moraš zadržati gledalce, vmes so reklame, mi od tega živimo, vmes so reklame in še vreme je vmes, ne. In Mhm. pol moraš nekako, in zdaj ne vem, če lahko to rečem, ampak včasih bečkam kakšne bizarnosti, Ja, tudi kar tako čutim, no. povlečejo, ne. Ja. Ja, in živali, A ne? živali mimogrede, na to smo Slovenke in Slovenci nori. Ne vem, zakaj v tem smislu, da vsaka žival, v kakršnemkoli kontekstu jo imaš, da pije vodo in da gledalce privabi, ampak tako je. A ni to zanimivo? Ne, živali so Da- bile vedno. da to- Bolj kaj drugega, bolj kaj drugega. Ja, ampak takrat, ko je Pop TV prišel, takrat ne bo zdaj rekla rumeno, ampak takrat so se tudi mogoče te črne kronike malo bolj drugače, malo bolj na šarf začele komunicirati. Ne? Ljudje so to hoteli in to se je videlo tudi pri rejtingih. Absolutno, samo naša Ja. odgovornost in pa naloga pa je, da ne spuščamo v eter samo črno kroniko samo za sebe, ne? Ampak Mhm. mora biti ta črna kronika tudi na pravi način obravnavana. Ti moraš imeti vedno potem še nek follow-up. Kaj to pomeni? Bodite previdni, pokličite na to številko. Ti moraš tudi ljudem dati neko rešitev, ne, ali pa mogoče nek poduk ali pa neko navodilo v smislu, kako ravnati v danih situacijah, da do nečesa takšnega ne pride, kot se je zgodilo v malce prejšnji novici, ki spada pod črno kroniko. Ti moraš potem ponuditi nekaj več, da si tudi informativen, izobraževalen. Ne samo črna kronika, velika nesreča, velika tragedija in tako naprej. Tudi korak naprej. To je pa tvoja odgovornost in naloga, da narediš, ne? A se ti zdi, da novinarsko neko zgodbo tudi peljemo dlje, tudi zato, ker zaznamo, da ljudi zanima, ne, da jo raziskujemo bolj. Eno je pa spet ta, ne vem, zgodilo se je nekaj, pa jo novinarsko raziskujemo, a kakšno zgodbo peljemo dlje tudi zato, ker vidimo, da je prepoznana oziroma da so jo ljudje vzeli za svojo? Absolutno. Kot sem ti prej rekla, kot so gospodje govorili na jutranji kavi, in tudi prek tega osebnega stika lahko zaznaš marsikaj, tudi seveda logično pogledaš vsak dan rejtinge, vidiš, gledanost je pač pomembna za komercialno televizijo, pa tudi za druge, da ne bo pomote, ker pač samo tam lahko vidiš, kje si, kako delaš. In absolutno je to pomembno. Je to pomembno, da potem, ko prepoznaš, ne samo, da nadaljuješ teme, ki nujno potrebujejo follow-up oziroma nadaljevanje, ampak tudi, če je odziv tako dober, jih potem oplemenitiš, dodaš, researchaš naprej, raziskuješ, delaš prispevke in tako naprej. Različni so te vzvodi, zakaj se odločiš, da boš v nekateri temi ves teden poročal, nekateri pa samo en dan, ne. So zaključeni dogodki, zaključene novice in so novice, ki terjajo nadaljevanja, ne. In tukaj so pa različni vzvodi, ki pripeljejo do tega, ne. In ljudje, ki jim je pač to zanimivo in nenazadnje tudi sama tema, ki zahteva dodatne odgovore, ne. Spet ameriška televizija, ameriški mediji bolj grobi v tem kontekstu, kdaj je konec, ne? Kdaj je tista nevarnost pri rejtingu in jutri oddaje ni več, voditelja ni več, ne? Frontmana ni več. Zdaj sem gledal en vrhunski, ki ni na Voyotu, en vrhunski dokumentarc, ker nisem vedel za tega Jerryja Springerja, ne? Kaj se je v zadnji zgodba dogajala, na kakšen način so klonili čist pod rezultati, rejtingi in zato dovoljevali nekaj, s čimer se sami niti niso strinjali in tako naprej. A se ti zdi, da je mesarski ta svet, ki jih... Jaz vedno tako rečem, še vedno, ko smo uvodoma začela s to odgovornostjo pa kredibilnostjo, meni je to še vedno bolj pomembno kot samo to mesarsko klanje ali pa mesarski boj, zato, da boš pa še višji, da boš imel še več gledalcev za vsako ceno. V Srbiji poznaš voditeljico jutranjega programa, ki je kraljica Ne. Šera. Ne, nje pa ne poznam. Poznaš, ne? Sem jo videl 500 ta teden. A ja, ne, dobro, ni glih pevka. Ampak so vse, ona zraven, ona vpije, ona pleše, ona pade, ona skozi ves čas zraven rejtinge gleda. In kje, kam gre gor, kaj gre, tle gre pa dol, adijo, gremo naslednja dva. To je res šlo čez vse meje. Ne smejo biti talci teh rejtingov za vsako ceno, ne. Sam, zakaj je to družbeno sprejemljivo? Tudi če rečemo, da je to v Srbiji, zakaj je to v nekem trenutku družbeno To je sprejemljivo? odločitev lastnika, odločitev tistega, ki spusti takšno zadevo
v eter, a ne, in on že mora imeti neko računico, zakaj to počne. Mm. Vedno je plus minus, vedno nekdo ve, zavestno najbrž gre v ta plan, v to izvedbo, da tako naredi. Ampak jaz mislim, tudi če ljudje to želijo, ne, tudi če je ljudstvo malo posebno, temperamentno, mediteransko, srbsko, balkansko, kakorkoli že, da ne pa za vsako ceno, to otroci naši gledajo. Otroci gledajo to vsak jutri in to vidijo. Kaj bo potem cilj v življenju, ko vidijo to na ekranu? Kaj? Da se splača učiti, da se splača iti na fakulteto, da se splača nekaj pozitivnega delati? Ne. Treba se je boriti samo za, ne vem, za čim več denarja, za čim več gledalcev, za čim večja številke ali pa une krivulje in tako naprej. To ni smisel življenja. Na koncu koncev moraš delati nekaj, kar te res osrečuje. Karkoli je to, ne samo novinarstvo, karkoli je to, da te osrečuje, morda ne glede na kvoto denarja ali pa na te rejtinge ali pa ne vem kaj še vse. Tebe mora to osrečevati, tudi če je mogoče za ceno mal nižje zanimanosti na drugi oni strani. Ne? Ampak tudi, če verjameš intimno, ne, da vendarle premikaš svet, tudi, če verjameš, da na ta način delaš nekaj dobrega, ne, jaz nočem biti klasičen, če spremeniš enega, pa si veliko naredil, ne, ampak tako, da je vendarle v vsem tem procesu skrita tudi ta ena ideja, da si naredil nekaj, da si nekomu ene učke odprl. Ja, meni je to zelo, zelo pomembno. In mi tudi imamo to paradigmo, mi ogromno, recimo tudi dobrodelnih stvari delamo z Zvezo Anite Ogulin, fenomenalne gospe, ogromno delamo in če sem iskrena, sama po sebi, če so že prej v rejtingi govorila, ker itak niso alfa in omega, so pa pomembni, a ne, ti nikoli ne boš dobrodelne stvari enako prodal kot politike ali pa ne vem kaj še vse, ampak je pa to družbeno odgovorno in prav, da delaš, da pomagaš ljudi, pomagajte, pozivaš k temu, da delaš mogoče socialno bolj občutljive zadeve, ki mogoče na prvi pogled tudi niso za širšo publiko, ampak jih moraš delati, pravilno da jih delaš. Ti si vodilna medijska hiša in ne boš takih stvari pokrival, absolutno jih moraš. In več jih je, pa pustimo, koliko ljudi to gleda in tako naprej, ampak jih moraš, ker je to tvoja družbena medijska odgovornost, da to počneš in da ljudem pomagaš. In tukaj je naša, ni samo zabava, recimo, in tako naprej, informacija. A ne? S tem ljudem tudi pomagaš in to se mi zdi tudi ta bit, ta osnovna bit, ki je zelo pomembna v televizijskem delu poročanja in tako naprej. Tako da mi ogromno delamo tega, pomagamo le komur lahko in do zdaj moram potrkati, res gremo kar v pravi smeri. No? In tega ne bomo nikoli pozabili. Ne glede na to, če se mogoče z našo politiko kdo ne strinja, s čim začnemo, s čim končamo, koliko je dobrih negativnih novic, ampak še vedno nam je to zelo, zelo pomembno, da pomagamo, vzgajamo, izobražujemo. No, viš, zato je bilo meni tako pomembno, da Petra, ki je vsak večer v moji dnevni sobi, ki ne rečem lahko noč, tako kot stara mama, ampak, a veš, ljudje se mi zdi, da so včasih res to še bolj intimno doživljali, ne? Da so se celo poskrbeli, da so bili lepo oblečeni za takrat, kakšen čuček prišel. Sam res, to so pa res pospodili. Jaz res poznam ljudi, ki so mislili, da se je treba urediti za to, da se je Da bi šel v gledališče, v opero. A vidiš? Ne? Ja, zakaj pa ne? Lepo. Neskončno sem užival, zato ker se mi zdi, da mi je uspel en ta šum iz ozadja, veš, to tvoje dojemanje in tvoje čutenje in zaznavanje televizije. Jaz sem še zmeraj zaljubljen v televizijo in vem, kako tenkočutna ljubica je televizija in se mi zdi, da je fajn, da sem lahko klepetal s tabo o tem, kako strastjo živiš to televizijo. Ja, še kar me ni minilo. Ja. Jaz se ti res iz srca zahvaljujem za povabilo, pa to, da se že toliko časa nisem videla, to tudi ni prav. Ampak res ti iskrena hvala, ne, prav uživala sem, no, nisem imela nobenih zadržkov, da ne bi povedala, kar mislim. Tako da so intervjuji in so intervjuji. Ja, in so sogovorniki in so In so voditelji, povezovalci in so. Hvala ti. Petra, moji prijatelji iz AV Media, ki skrbijo za to, da lahko delam to, kar delam, so ti dali malo magnezija, da boš zvečer lepo spala. To pa rabim, Ja, veš, pa še pri 32. Ja, to izvoli. Hvala ti, neskončno ti hvala, da si z veseljem, vedno. vzela čas za Vedno, se veš, kad ti pokličeš, težko reči ne. Hvala, to si bom zrezal ven, pa si bom dal na šorte. Prosim vas, subscribite ta kanal, zato da boste lažje našli informacije o tem, kdo pride klepetati naslednji teden. Všečkite, naj pojezen, če rečem, še lajkite poleg všečkov. Oboje naredite, če se da, zato da bomo bolj slišni in bolj vidni. Petra, še enkrat hvala. Hvala tebi. Srečno. Hvala.